Poklicne bolezni so v naši zakonodaji natančno definirane kot bolezni, ki so povzročene z daljšim neposrednim vplivom delovnega okolja oziroma delovnih pogojev na določenem delovnem mestu. Kot je izpostavila doktorica Ajda Erzar z medicine dela, prometa in športa, ob tem govorimo tudi o sumu na poklicno obolenje. To postavimo takrat, ko nimamo zadosti dokazov oziroma ko ta definicija ne drži v popolnosti in govorimo tudi o bolezni povezani z delom. Za te bolezni so pa je značilno, da je multifaktorska oziroma mnogovzročno povzročena bolezen z različnimi dejavniki. Se pravi, te dejavniki so lahko tako iz delovnega okolja kot tudi iz drugih okolj, se pravi iz domačega okolja. V Sloveniji je okoli 50 tisoč uporabnikov slušnih aparatov, več kot 200 uporabnikov polžkovega vsadka. V letu 2018 je odločbo o pravici uporabe slovenskega znakovnega jezika prejelo 988 oseb, iz česar sledi, da je v Sloveniji približno 1000 gluhih oseb, medtem ko evidenca o številu naglušnih oseb ne obstaja. Po podatkih iz tujine pa bi pričakovali od 700 do 1000 poklicnih obolenj letno. Do sedaj je bilo priznanih preko SPIZ-a nekje okoli 30, poklicnih obolenj letno. V tujini so najpogosteje kot poklicne bolezni priznane bolezni kostno-mišičnega sistema, ki znaša okoli 35%. Sledijo bolezni dihal s 14% in bolezni kože, prav tako nekje s 14%, na to pa so recimo bolezni, ki so pač posledica izpostavljenosti hrupu. Lani je bil sprejet pravilnik o poklicnih obolenjih, ki smo ga čakali 30 let, pred njim pa ni bilo ustrezne zakonske podlage, ki bi omogočala verifikacijo poklicnih obolenj. Leta 2023 so prejeli 85 oddanih vlog vseh obolenj, priznali so 2 poklicni obolenji iz sistema kostno-mišičnih obolenj. A kar se tiče poklicnih obolenj, ki nastane zaradi izpostavljenosti hrupu, zaenkrat, če nimamo priznane poklicne bolezni v Sloveniji. Delovne pogoje in možne škodljive vplive, med katere spada tudi hrup, nadzira inšpektorat za delo. Dokaj natančno lahko že ugotavljamo, da je hrup zmeren, da je hrup prekoračen. Za tisto detaljno dejansko ugotovitev pa dejansko obstojajo merilniki, in na podlagi teh merilnikov, se pravi rezultatov in uporabi merilnikov, potem vidimo, kje dejansko smo in kako mora delodajalec v zvezi s tem ukrepati. Glede okvare sluha, ki naj bi bila povezana z delovnim mestom, obstajajo ustrezni kriteriji. Moram tukaj opozoriti, da je najprej nujna diagnoza klinika, specialista ORL, kjer dejansko najprej ugotovi obstoj neke okvare. Šele od te točke dalje se lahko potem pogovarjamo, ali je bil vzrok tukaj neka izpostavljenosti na delovnem mestu. Novi pravilnik omogoča začetek ugotavljanja poklicnih bolezni, veljal pa bo le za bolezni, navedene na nacionalnem seznamu, ki se bo sproti dopolnjeval. Največ meritev se nanaša na osvetljenost, na temperature, na prepihe na delovnem mestu. Potem manj meritev je že glede hrupa, še manj meritev pa glede nevarnih snovi. Vse to pa vpliva močno tudi na priznavanje poklicnih bolezni. Pravilnik sam po sebi ne bo preprečil poklicnih bolezni, pričakuje pa se, da bodo delodajalci zaradi seznama in učinkovitega dela pristojnih organov več vlagali v zdravo in varno delovno okolje.